pa je to? Vse me boli. Glava pa najbolj. Au, kakšna buška tule na vrhu. Bil je norod štekar žur na seni. Ferdo, zakaj samo poležavaš? Daj no, zgani se malo. Ferdo, kaj misliš, kakšna bi bila naša kmetija čez 10 let? Kako vidiš ti našo prihodnost? Kaj praviš? Kako čez 10 let? Še za jutri? Ma kaj za jutri? Še za danes nisem gotov, kaj se bo zgodilo. Ferdo, daj no, moraš imeti vizijo. Po tem pacu sem vesel, da sploh še kaj vidim. Če ne bova imela vizije, se bova sicer lahko lotevala različnih projektov. In na koncu morda celo imela občutek, da smo kaj naredila. Tako, za vsaki projektom lahko dosežeš neko spremembo. Že, ampak ko imaš jasno vizijo, ko jasno veš, kam hočeš priti, šele takrat opaziš, da so bili nekateri projekti popolnoma nesmiselni in da bi svoje moči lahko uporabil bolje, če bi se namesto tega lotil česa drugega. To je res. Ko ne veš, kaj zares hočeš, pač bluziš. Kaj pa pravzaprav je vizija? To je slika prihodnosti. Za vsako podjetje, društvo ali pa kmetijo, kot je naša, je smiselno, da ima vizijo. Z vizijo upleteni povejo, kako želijo svoje društvo ali podjetje razvijati. Vizija mora biti inovativna, sicer uresničljiva, a vendar odštekana in izzivalna. Že vem odgovor na tvoje vprašanje. Kaj narediti iz naše kmetije, da se bosta tu čez nekaj let cedila med in mleko? Največji ovčji zabaviščni park v Evropi. No, nisem čist za to. Ta vizija je vsekakor inovativna in štekana, morda celo malo preveč. A pozabil sem ti omeniti še eno stvar. Vizija mora izhajati iz poslanstva. O, pastir, kot ti ne bi vedno nekaj zakompliciral. Kaj pa zdaj to pomeni? Lej, rekel si, da bi rad, da se na naši kmetiji cedita med in mleko. Tako kot v obljubljeni deželi pri svetopisanskem Mojzesu. To je neke vrste vizija. Velik cilj, ki se za Mojzesa ni nikdar celoti uresničil, ga pa je ves čas lutil in je svoje ljudstvo vodil tjakaj. Vendar ga je pot do vizije vodila skozi dolgo puščavo. Hodili so kar 40 let. Če na začetku Mojzes ne bi dobil močnega poslanstva, najbrž ne on, ne ljudstvo na te dolgi poti ne bi ustrajali. In to poslanstvo je Mojzes dobil pri gorečem grmu. Goreči grm je nekaj, kar te zakuri. Kar v tebi gori in ne ugasne, ne da ti miru. Ob srečne z gorečim grmom prejmeš tudi talente za izvršitev tega poslanstva. Najbrž ni nepomembno, da je Mojzes opazil goreči grm, ko je pasel ovce. In, ali ni bilo na poti tudi rdeče morje? Res je, če je vizija velika, se na poti do nje vedno srečamo z veliko ovirami. Prav zato je poslanstvo še toliko bolj pomembno. Le z jasnim poslanstvom lahko ustrajamo. Pastir, kaj pa je tole? Tudi uresničitev kakšne od tvojih vizij? To je avtomatski pobiralni koreja. Dobro, ne? Pred 3 leti sem imel samo tale načrt. Zdaj pa se je vizija uresničila. Ampak zdaj se pa najbolj na kmetiji ne bo rodila nobena nova vizija več. Zakaj ne? Ko je Mojzes videl goreči grb in prijel poslanstvo, je bil v puščavi, v tišini. Odkar rogovili s tem strojem, pa tišini bi nas ni več in tudi ne izgleda, da se bo kar kmalu vrnila.